Drage gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Sem Bojan Požar. Na domnevno ali morebitno vpletenost predsednika vlade Marjana Šarca in njegovega kabineta pri dostavi tajnih obveščevalnih prisluhov Sove na Pop TV zaradi lastne politične agende zdaj, 3 dni po ponovnem izbruhu arbitražne afere, opozarjajo že najmanj 4 različni mediji, od Požar Reporta do časopisa Dnevnik in Reporterja. Nas bo poskušal razumeti starimi vzorci razmišljanja, nas nikoli ne bo razumel. Tak naj se niti ne trudi. Ki nas bo poskušal razumeti starimi vzorci razmišljanja, nas nikoli ne bo razumel. Tak naj se niti ne trudi. Ki nas bo poskušal razumeti starimi vzorci razmišljanja, nas nikoli ne bo razumel. Tak naj se niti ne trudi. Kljub naporom Pop TV-ja, Večera in še nekaterih izrazito provladnih medijev se zdi, da je Šarčeva in Pop TV-jevska zasebna zgodba razkrinkana, zadeva pa je več kot zrela za posebno parlamentarno preiskavo, če ne se loži takoj za kazensko ovadbo, zaradi odtekanja tajnih podatkov, vsaj proti neznanemu storilcu. Nas bo poskušal razumeti starimi vzorci razmišljanja, nas nikoli ne bo razumel. Tak naj se niti ne trudi. Skušal razumeti starimi vzorci razmišljanja, nas nikoli ne bo razumel. Tak naj se niti ne trudi. Ki nas bo poskušal razumeti starimi vzorci razmišljanja, nas nikoli ne bo razumel. Tak naj se niti ne trudi. No, to je bil predsednik vlade Marjan Šarec na sobotnem kongresu stranke Liste Marjana Šarca v Trbovljah. Vi pa danes gledate oddajo Faktor na TV3 in kot že veste, resnica boli, komentarji še bolj, pa smrt sovražnemu govoru in svoboda narodu. Danes pa se bomo pogovarjali o fenomenu in pojavnih oblikah tako imenovane globoke države. Ne boste verjeli, ampak ta izraz globoka država prihaja iz Turčije, sicer iz leta 1923, ko je sloviti Mustafa Kemal Atatürk ustanovil tajno mrežo s tem imenom. Ta skupina je obstoječo garnituro ohranjala na oblasti tako, da je tiho pobijala proti državne elemente, predvsem novinarje, komuniste, kurde in druge nasprotnike. V Ameriki, kjer je na globoko državo opozarjal celo prejšnji predsednik Barack Obama, pa globoko državo definirajo kot vlado iz ozadja, ki jo delno sestavljajo vladni elementi, delno pa ljudje iz visokih položajev v financah in gospodarstvu. Ta skupina ne bi vlekla niti v državi brez soglasja volivcev in mimo formalne politike. In zato sta danes z menoj res dva eminentna sogovornika, oba tudi bivša ustavna sodnika. Eden je svetovalec predsednika republike, gospod Ernest Petrič, sicer dolgoletni diplomat, profesor in tudi nedavni politik. Drug naš gost je pa Jan Zobec, vrhovni sodnik. Gospoda Petrič in gospod Zobec, lepo pozdravljena. Lep pozdrav. Zdaj, če gremo takoj na temo globoke države, večkrat sta v teh javnih nastopih oba že uporabljala ta termin, ampak mislim, da ste ga vi, gospod Jan Zobec, večkrat kot gospod Petrič, zato bi dal vam besedo najprej vam, oziroma kaj vam pomeni termin, definicija globoke države? Hvala. Definicija globoke države je pravzaprav to, kar ste vi že povedali. Ampak bolj kot termin globoka država, se mi zdi vsaj za postsocialistične države, med njimi spada tudi Slovenija, primeren termin ugrabljena država, state capture. Globoka država, deep state, ugrabljena država. Ugrabljena država. Zdaj, v čem je razlika? Globoka država. Oziroma, tako vas bom vprašal, spozorite, zakaj se vam zdi primernejši izraz ugrabljena država? Ugrabljena država je primernejši izraz zato, ker zajema tisto bistvo, k čemur težijo neke strukture iz ozadja. Te si prizadevajo dobiti vpliv nad vsemi oblastnimi odločitvami, tudi nad državnim zborom, nad parlamentom. In v stanju ugrabljene države nimamo toliko opraviti s korupcijo, ker pravzaprav ne gre za pritiske, manipulacije, kako na koruptiven način doseči takšno ali drugačno uporabo prava, takšno ali drugačno odločitev, ampak je že sama oblast, se pravi vse tri veja, zlasti pa že zakonodajna oblast, v rokah teh struktur, ki iz ozadja delujejo. In v čem se najbolj kaže? Kaže se v izjemni šibkosti institucij. Temna značilnost globoke države je šibkost institucij. Šibkost državnega zbora, se pravi šibkost parlamenta, šibkost sodstva,
seveda tudi vlade, šibkost civilne družbe. To so vse stebri demokracije. In ko se enkrat to ušibi, ko je državni zbor, ko je zakonodaja slaba, ko je zakonodajna oblast slaba, ko so tam več ali manj marionete, brez političnih izkušenj, brez izoblikovanih, jasnih, trdnih stališč, brez načel, ko so pač gre tja, kjer bo boljš prišel skos, ne bi rekel, kjer se mu boljš godi, podvignu roko v skladu s temi svojimi drobnimi koristmi, prek katerih kupuje ta, ki je ugrabil državo. To se pa, če jaz zumem, pa če se to malo poenostavim, je status ugrabljene države pa se pa še huje na tej lestvici lestvici negativnosti od recimo globoke države. V bistvu še huje, zato ker se zoper ugrabljeno državo težko boriš z institucionalnimi pravnimi sredstvi, kjer so pač zakoni pisani, prilagojeni za določene strukture, te, ki so pač ugrabile državo. Te strukture se imenujejo oligarhi. Ne? To so potem oligarhije. Značilna taka struktura, oziroma tak primer je, marsikdo se ne bo strinjal z mano, ne? Ampak je Orbanova Madžarska. V svojem sijajnem delu Balint Madžar to razčlenjuje. Post-communist mafia state, the case of Hungary. Lahko bi napisali knjigo Post-communist mafia state, the case of Slovenija. Ravno tako na podoben sociološki način bi se dalo analizirati, mislim, po glavih, po strukturi knjige in raziskave, tudi za Slovenijo. Dosti sličnega je, ko prebirate to knjigo, se stanjem v Sloveniji. Gospod Petrič, ste vi podobnega mnenja kot gospod Zobec? Ne samo globoka država, ampak celo ugrabljena država. Pravzaprav nimam argumentov, da bi uporekal kolegi Janu Zobcu. Priznam nekako ta razlika med ugrabljeno in globoko državo nekako ni bila predmet kakšnih mojih globokih razmislekov. Rekel bi pa na vsak način tole. Ne. V obeh primerih gre za neke neformalne vzvode oblasti. Ob formalnih institucijah, ki so praviloma šibke v novih državah, mladih državah, državah, ki so obremenjene z manjkom demokratične tradicije, ki pravzaprav tudi nimajo utečene administracije, profesionalne, samozavestne in tako naprej, ki bi upravljala svoje funkcije profesionalno, je velik prostor za to, da se po neformalnih kanalih izvaja, uresničuje oblast in interesi določenih skupin. In moram reči, da je ta tranzicijski svet, vzhodnoevropski del Evropske unije, pa še tisto, kar je bolj vzhodno od nas, idealen prostor za delovanje neformalne oblasti, to se pravi globoke države, ugrabljene države. Verjetno je ugrabljena država, če tako razmišljamo ob izvajanjih Jana Zobca, še korak naprej dejansko, ko se tudi vi rekli, gospod Požar, ne, od globoke države. Ampak v obeh primerih gre za neformalno in s tem pa tudi neodgovorno oblast. Neodgovorno izvajanje oblasti, brez kontrole, brez nekega jasnega nadzora. Na nek način recimo je nekaj podobnega tudi tisto, čemu rečemo mafijska država. Poznam recimo zelo dobro primer Gvatemale, imel sem tam dobre prijatelje, pa so mi rekli, veš Ernest, sej, živi se tudi v naši državi, veš, mafija je, veš, kaj je treba plačati, veš, po katerih kanalih se nekaj doseže. Na vse zadnje, s tem smo se sprijaznili, tako to funkcionira. In verjetno v nekaterih državah, tudi zlasti na območju recimo Balkana, tudi pri nas, so elementi tega, o tem sam osebno ne dvomim. Potem, ko se je spremenila pri nas družbena ureditev, so določene strukture ostale, na določenih pomembnih položajih v družbi se ni kaj dosti spremenilo in kljub temu, da se je formalna oblast spremenila, da so bili formalni nosilci oblasti drugi,
čimer je bilo trovalo potem še malo tudi neznanje, neizkušenost, tista slovenska miselnost, da je vsak za vse dober, sam postavimo ga, pa bo že nekako, je tu nastaven določen prostor, da se pravzaprav del realnega, političnega, predvsem pa oblastnega življenja odvija mimo formalnih struktur. To je gotovo dejstvo. Da ne pozabim to, kar ste pač povedali, ena misel se mi zdela zanimiva, ne? Povezali se sicer z Gvatemalo, ne? A imate občutek, da se, to je vprašanje sicer za obadva, a imate občutek, da so se ljudje pri nas na nek način sprijaznili s tem, da obstaja neka globoka oziroma ugrabljena država? Govorim o običajnih državljanih, no? Če mene vprašujete, potem bo pa potem bo gospod Zobec mogoče bolj kompetentno na to odgovoril. Težko bi kategorično odgovoril. Mislim, je odraz tega morebitnega sprijaznja tudi to, recimo, da tako malo ljudi gre na volitve? Tudi to je mogoče nek simptom. Ljudje rečejo, pa se nič ne vplivam, se nič ne pomaga, se ni važno, kdo so, se vse teče kar naprej in tako naprej. Mislim, da nekaj tega je, ne? Če gledaš delovanje raznih inštitucij. Zanimivo je to, da sem zdaj v zadnjih dveh letih srečal nekajkrat med gospodarstveniki in med recimo tudi ljudi, ki so aktivni na kakšnem področju kot privatni, kot zasebni dejavniki, tudi v zdravstvu, ki so mi nekako rekli, ah veš, najbolje se je prilagoditi. Prilagoditi se je treba, se pa nekako grezne, se potem bo stvar tekla, bom nadaljeval, bom pač upošteval to. Ampak težko bi pa rekel, da recimo, da je pri nas to nek splošen vzorec obnašanja. Jaz mislim, da gospod Požar, če se smem izražati tako, kot se vi izražate pogosto, upanje umre zadnje. Gospod Zobec, smo se sprijaznili ali se nismo z tem? Težko bi kategorično odgovoril, ja. Sprijaznili, pravzaprav ne vem, če smo se sploh sprijaznili. Vprašanje, če smo se sploh zavedali, s čim naj se sprijaznimo. Globoka država ima pravzaprav korenine marsikje. Te so zgodovinske. Vedeti moramo kvero zgodovinskih korenin globoke države, kako je delovala ekonomija. Tu v tem studiju sta gostovala Igor Omerza in Rado Pezdir, sjajna raziskovalca, ki sta razodela ekonomijo bivše socialistične države. Bila je kriminalna, povezana s mafijo. In te strukture in ta način... Mislim, to je zdaj praktično dokazano, ne? To je praktično dokazano. In to se nadaljuje. To gre očitno naprej. Ti vzorci se nadaljujejo, sej vidimo, kako je s bančno lukno, kako je s pranjem milijarde v NLB, kako je s žilnimi upornicami, umetnimi kolki in tako dalje. Je kdo za to odgovarjal? Se je kdo zganil? Nihče se ni. So šli ljudje na ulice? Nihče se ni. Ljudi to enostavno ne zanima. Pomankanje demokratične kulture, pomankanje civilizirane kulture, to je tisto, kar Slovencem manjka. Če pa je zanimivo, gospod Zobec, ne, pogledajte, lahko tudi skoraj da stavimo, recimo, da v Srbiji deluje tudi globoka država, ampak tam ljudje vendarle grejo na ulice, ne? Recimo, zdaj se tu dogaja to predsedniku države Vučiću pravkar, ne? Grejo na ulice, ampak veste, če bi imeli Slovenci 300 evrov poprečne plače, upokojenci 1500 evrov, bi šli tudi na ulice. Na ulice grejo očitno takrat, ko jim zmanjka vsega. Dokler pa še nekako živijo, in kot je prej profesor Petrič rekel, ne, dokler še neko korist vleče, dokler se mu trenutno, kratkoročno še splača, bo tako ravnal. Ljudje razmišljajo hudičevo kratkoročno, niso sposobni dolgoročnega razmišljanja. In v tem se ločimo od... V tem smo vzhodnjaki. Tako vzhodnjaki, kot so vzhodnjaki, Mađari, Moldavci, Rusi in tako dalje. Homo slovenikus ni bistveno drugačen od homo sovjetikusa. Če berete knjigo Svetlane Aleksijevič, Čas iz druge roke, ravno to, boste videli, koliko skupnega teh značajskih potez, ampak sociološko značajskih potez, ima Slovenci s Rusi.
No, pa tudi situacijo, je, dej, mogoče se to zdi pretiravanje, primerjava med recimo Rusijo in pa Slovenijo, ampak če berete knjigo Zima prihaja, ne, od Gaja Gasparova, boste videli, da se pravzaprav on opisuje situacije v Rusiji, ne, kar zadeva medije, politiko, demokracijo in podobno, ampak nekdo, ki ne bi vedel, da gre za Rusijo, bi lahko pomislil mimo gre, da gre tudi za Slovenijo. Celo meni se je to zgodilo. No. Strinjam se s tem. Jaz sem tudi imel to knjigo v rokah. No. Nekatere situacije so podobne. Občutek, ja. Ampak mogoče bi tole dodal. Glejte, mi ne smemo pozabiti, mi smo mlada država. Z slabimi kadrovskimi potencijali za vodi državo, z malo znanja, z malo razumevanja. Tako da to je tudi tisti mah, na katerem krasno uspeva neformalna oblast, neformalni kanali in tako naprej. Drugo, naša pravna kultura, bi rekel, je skromna. Ne? Mi smo se le navadili v preteklih obdobjih, snaži se, najdi neko pot, mimo in tako naprej. Ne? Jaz se spominjam, sem bral spomine našega takratnega predsednika Slovenskega narodnega sveta. Gospod Petrič, Brejca. Ja, mogo vas bom nažalo zdaj prekin, ker greste na spomine, pa vem, da bo ta zgodba malo daljša. Moramo iti na prvi oglasni blok, pa se potem vrnemo k spominom, ki ste jih napovedali takoj po oglasih. Dobrodošli nazaj v oddajo Faktor. Pogovarjamo se o globoki državi. Z menoj v studiu sta pa gospod Ernest Petrič in pa gospod Jan Zobec. Gospod Petrič, vzel sem vam besedo, mislim, oglasi so vam vzeli besedo. Končali ste pa pri spominih, oziroma napovedanih spominih predsednika Narodnega sveta, ampak ne vem točno katerega. Ja, zanimivo je bilo, ne, ko je on par dni potem, ko smo stopili 1. decembra 1918 v novo balkansko državo, dobil telegram iz Beograda, kjer je bilo jasno napisano, naj to in to tako in tako uredi za gospoda tega in tega. Ne? To je bilo za tega našega človeka, pravzaprav, ki je bil pravnik, ki je bil navajen avstrijske malce toge, ampak vendarle profesionalne birokracije, en šok. Ne? Zavedel se je, da stopamo v neko drugo okolje, kjer pravzaprav neformalne stvari pravzaprav včas funkcionirajo bolj kot formalne. Ne? In tega, nekaj tega vlečemo samo, smo se navzeli. Poleg tega, kar sem prej že rekel, problem neznanja. Po drugi strani pa tudi, mi smo že v prejšnjem sistemu imeli strašno zakompliciran sistem. Ne? To je bilo taki sozdi, tozdi, uno, tretje, deseto. In danes, če z ljudmi govorim, mi rečejo, eden najbolj groznih problemov pri nas je birokracija. Sej ne moreš nobeno stvar urediti, sej vse tako zakomplicirano. Sej tudi uradniki, sej ti samo vedno povejo, kaj se ne da in tako naprej. In vse to so neke osnove, bi rekel, nek mah, na katerem lahko potem cvetejo neformalni kanali. Dej mi nov uredi in tako naprej. In na nek način, na zadnjem koncu tega, ko gre za velike stvari, pa je pa recimo nekakšna globoka država, ki jo jaz razumem kot prevladovanje neformalne oblasti nad formalnimi kanali odločanja. In precej tega je žal v naši družbi in je to resen problem, s katerim se velja soočati. To me zanima, vprašanjem si sveda spet, debata je zveda za vse tri, ali zdaj, pač to globoko državo smo dobili, ne, tudi zdaj po nekak pol samosvidi, pač je tukaj in je tukaj ostala in očitno bo še nekaj časa tukaj, ampak me zanima zgodovinsko, bi se mi lahko temu izognili, ne, ali se temu pa zapravo nismo mogli izogniti, ne, in drugo vprašanje, ki se tudi verjetno navezuje na to, prej sta oba dva podala kot en od teh glavnih elementov globoke države je to, da imamo pač slabotno vlado, slabotno oblast. Pa me zanima, ali je to, da imamo slabotno oblast, slabotno vlado in da ljudje, ki prihajajo v politiko, so pač takšni, ki so, ki očitno niso sposobni vodenja države, ali je to sestavni del nekega organiziranega načrta globoke države? Težko bi rekel, to bi bila drzna trditev, da je to stvar nekega načrta. Ampak dejstvo pa je... Zdaj že nekaj leto traja, ne? Tako da ne more biti na ključe. Dejstvo pa je, da nekak šipka formalna oblast,
so odprta vrata za neformalne kanale, za neformalno oblast, za recimo globoko državo. Jaz se spominjam, davno, spet bom rekel en kratek spomin, bil sem član ustavno-pravne komisije še v prejšnjem režimu. In takrat smo razpravljali o ustavnih reformah, ki so vodile v spremembo ustave, pa je profesor Kušaj, pokojni, moj profesor teorije države in prava, mi rekel, veš, kolega, tako kompliciran sistem sestavljamo zato, da bi lahko neformalno se vladalo po kanalih partije. Tako mi je rekel. In koliko je bilo to res, koliko je ni bilo res, ampak zanimiva je ta njegova pripomba in še jo spominjam. Spodzovec? Ja, problem je kontinuiteta. To je to, kar je zdaj na konc povedal, ne, gospod Petrič, ne? Prej ja. Partija, zdaj pa globoka država. Tako, prej partija, zdaj globoka država, prej UDBA, zdaj globoka država. Uh-huh. Med enim in drugim je kontinuiteta. To kontinuiteto bi lahko presekala lustracija, uh-huh. Dvomim, da bi jo lahko presekala, lahko bi jo umilila, ampak kot vidimo, ni problem v lustraciji, problem je v miselnosti ljudi, v hudem demokratičnem deficitu pri ljudih. Ne? In tu smo Slovenci pač vzhodnjaki. Ne? Nismo razvili demokratične kulture. Poglejte, zelo značilen... Počakaj, hočete reči, da kaj, Mađarom, ne vem, Slovakom, Poljakom, Čehom je pa uspelo razviti demokratično kulturo? Zdaj, ne, ni, pravim, smo vzhodnjaki, tako kot so... kot so tudi oni. Oni so sicer imeli lustracijo, morda je zato pri njih globoka država, ugrabljena država, drugačna, na Češkem prav gotovo, na Mađarskem in Poljskem je zdaj izbruhnila v neki drugi obliki, ampak skupni imenovalec tega je demokratični deficit pri ljudeh. In to se izraža zelo jasno, recimo pri ljubljanski populaciji. Ljubljanska populacija je tipično vzhodnjaška, mislim ne vzhodnjaška, orientalska, mislim na vzhodnjevropsko. Vzhodnjevropska miselnost, ki slavi oziroma ki je všeč neka avtoritarnost, ki tudi dovoljuje, da počne marsikaj, ki se obrača stran od tega in reče, glavno, da imamo po mestu ploščice. Drugo me ne zanima. Ki itak morajo biti, ne? Ki itak morajo biti, ne? Kako so te ploščice prišle, koliko so stale, to nikogar ne zanima. Kako je mesto zadolženo, nikogar ne zanima. Ne? Kakšna je okolica, nikogar ne zanima. Kako so, zakaj se dražijo te mestne storitve, dajatve, storitve in tako dalje, nikogar ne zanima. Ne? In to je ta manko, demokratični manko. In če smo govorili, da bo Slovenija Švica, nikoli ne bo Švica. Ker v Švici, za razliko od Slovenije, je demokratična kultura. Zdaj, če smo malo bolj praktični, zdaj smo gledali malo to genezo, ne? Zdaj očitno, če jaz pa razumem, se temu nismo mogli izogniti, ne? Ker vidimo podobne primere tudi v ostalih tranzicijskih državah na vzhodu. Ampak to me zanima, no? Na katerih področjih je najbolj očitna, ne? Ali pa najbolj razvidna ta globoka država, ki je v medijih, v pravosodju, v državnem gospodarstvu, ne vem, konkretno v politiki, ne, kjerkoli drugje. Recimo, gospod Petrič, vi ste zanj, če se ne motim, ste rekli, ne, to se mi je zelo tudi zanimivo, ne, kako da ste točno to konkretno opredelili, ta problem Karavanke, ne, pa gradnje te druge cevi zdaj, ne, ki so Avstrijci praktično že predrli, mi pa se še vedno preklamo okoli razpisov. Mi je kolega Petinač rekel, da ste mu rekli, da na tem primeru pade ali stoji pravna država v Sloveniji. Ne? Mislim, da zakaj ste recimo konkretno ravno ta primer izpostavili? Zato, ker je zdaj zelo aktualen, je tu pred nami, je do neke mere razupit. Kajte, če bo tu šlo narobe, potem bo to jasen dokaz, da pravzaprav gre pa za res narobe. Ne? Ja, dogaja se že marsikaj, ne marsikaj ja. Očitno že gre narobe. Ja. Tako da mislim, da je to ena priložnost, da formalni organi oblasti, nazadnje parlament, vlada, tudi dokažeta, pokažeta, da pravzaprav ne gre po domače. Mislim, da je to tak preizkusni kamen. Ne? Zanimivo. Pa prej, ko ste to omenjali, glejte, mi smo šli iz enega časa v nov čas, v drug čas. Ne? In stvari niso enostavne. Ne? Sej povsod po svetu so tudi neformalni kanali oblasti. Tudi v Ameriki so, verjetno tudi v Švici in tako naprej. Ne?
Samo problem je v tem, kako daleč, kako globoko to gre. Ne? To je problem. Ne? In mi, se mi zdi, smo vendarle na nekem razpotju. Bi skoraj da rekel, da še je čas, da recimo poenostavimo stvari, postavimo formalno odločanje v prvi plan, postavimo formalnim organom neko odgovornost, se začnemo zavedati, da tudi ni tako, kot vi večkrat pravite, nekako v vaši avizi, ni važno, kdo kaj reče, ja. Da razmišljamo. Ne, ni vse tudi, eno, kdo kaj reče. Ni vse eno, kdo kje sedi in ja. Kdo kaj dela, da se nekako začenjamo zavedati, da je voditi državo hudirjevo težka zadeva, zahtevna naloga in tako naprej, ki zahteva odgovorne ljudi z znanjem, z odgovornostjo, s poštenostjo. Zdaj se zdi, da bi se bolj splačali delati, kaj je v globoki državi, kot pa nekje. No ja, ne? To ste vi rekli, jaz vam ne bom oporekal. Gospod Zobec, kje se kaže, na katerih področjih se po vašem mnenju, delate v pravosodju, ampak na katerih področjih se po vašem mnenju najbolj kaže, najbolj izstopa ta globoka država, oziroma ugrabljena država? Pravzaprav na vseh področjih. Poglejte, v državnem zboru se sprejmejo zakoni o drugem tiru, sprejmejo celo zakon o lakirnici, potem zakon o arhivih. To so vse zakoni, ki grejo točno na roke določenim, ko bi rekel, določeni strukturi. Podobno kot na Mačarskem, kjer... To ni posledica, kako bi rekel, nekega takega, ne vem, legitimnega lobiranja, ampak to posledica globoke države, kako sprejemanje takšnih zakonov. Ja, sprejemanje takšnih zakonov nima za cilj splošen javni interes, ampak interes tistih, ki so ugrabili državo. Ne? Nekih oligarhov, nekih ožjih skupin, njihov zasebni interes, za njihov zasebni interes gre. Ne? Nekaj podobnega, kot se je dogajalo v socializmu, kar je sjajno opisal v knjigi Novi razred Milovan Džilas. Mi imamo še vedno ta novi razred. In komunistična država je bila v bistvu ugrabljena država. Ne? Sej to je tudi profesor Petrič prej lepo povedal. Ne? Zakaj smo imeli takrat toliko predpisov. Spomnim se, ko je meni oče rekel, pokojni oče, ja, sem mu razlagal, kaj pa imamo vendar svobodo v izpovedi, pa svobodo govora, pa rekel, ha, ha, ha. Eno je to, kaj piše v ustavi, drugo so pravila igre. Ne? In to tudi pravi Balint Magyar. Ne? Ne rule of law, ampak law of rules. Ne? In ta pravila pač postavljajo neformalno ti, ki so ugrabili državo, ki jih pa potem na koncu formalizirajo skozi take zakone, kot sem jih prej omenil. Ne. Potem v sodstvu je to tudi razvidno. Ni dolgo nazaj, ko se je začelo, ko je iz zapisnika sodnega sveta razvidno, da se pripravlja nek medijski sodnik ali medijski sodniki, ki bodo edini pooblaščeni. Zdaj se to dogaja. Zdaj se to dogaja. Nek medijski sodnik, to na neki izredni seji sodnega sveta, kjer je bila ministrica, pa njen pribočnik, državni sekretar iz kvote SD, prej tiskovni predstavnik Vrhovnega sodišča, pa predsednik stanovske organizacije, sodnikov sodniškega društva, pa šefinja PR-ja na Vrhovnem sodišču. In kar tam, vidim, se je rodila ideja, oziroma ministrica povedala, da bodo zdaj tiskovni sodniki, ki bodo komunicirali z javnostmi. Tiskovni ali medijski sodniki? Isto. Aha, isto, ja. Tam mislim, da piše medijski sodniki. In da se pripravlja sprememba zakonodaje, ki bo posegla v svobodo izražanja sodnikov, se pravi v sodnikovo komuniciranje z javnostjo. To vse v neki tajnosti. Ne? In potem že pravi, tam tudi piše, se že trenirajo ti medijski sodniki. Ne, da bi kdo za to sploh vedel. Kaj šele, da bi bil zakon sprejet, niti v pripravi ni, pa se že trenirajo sodniki. A konkretno torej, imena in priimki? Ne, to nič. Hoče reči, osebe konkretne se že trenirajo. Ja, iz tistega izhaja, iz tega zapisnika izhaja, da konkretne osebe. Ker pomeni, da se že naprej ve, da bo ta zakon gladko šel skos. In kdo bo medijski sodnik? Ne? Ja. Kdo bo medijski sodnik? Že trenirajo te medijske sodnike. V državnem zboru najbrž že držijo roke gor, da bodo za tak zakon glasovali, ki še niti ni
komaj v povojih, ne vem, če je že v embrionalnem stanju, ne vem, v kuitističnem stanju. Je. In to je, po vašem mnenju, neka pojavna oblika, zdaj, temu, če mu pravimo globoka država, kako? To je en tak segment te globoke države, ki je tu izbil na površje, oziroma ki se je tu meni izrisal. Se pravi, pripravlja se poseg v svobodo izražanja sodnikov, kar je po mojem že prima facie protiustavno. Medijski sodniki se že trenirajo, jih že izobražuje Center za izobraževanje v pravosodju. In zakon bo šel seveda gladko skozi, ker se je že vse celotna infrastruktura, kot kaže, že pripravljena. Potem pa še nek projekt. Ampak to se mora spremeniti, kakšen zakon? Zdaj, zakon o sodiščih? Zakon o sodiščih. To bo verjetno novela zakona o sodiščih. Ne? Ki bo pa ustavno izpodbijana. Ne? Gotovo bom jaz vložil. Gospod Petrič, to je zanimiva informacija. Ne? Zanimivo, ja. Mogoče bi sam eno stvar dodal k tej razpravi, ki se mi zdi pomembna. Glejte, iz razlogov verjetno pomanjkanja politične kulture, demokratične kulture in tako naprej, je v Sloveniji zelo pomemben faktor, tako imenovana politična korektnost. Pri nas nekaj napisati, pri nas nekaj reči, kar gre kontra tistemu, kar je splošno sprijeto, da tako mora biti, je pravzaprav tvegano, je neprijetno. In to je bistveno drugače kot v nekaterih razvitih demokracijah. To pa lahko rečem na osnovi svojih opažanj po svetu. Večkrat sem se znašel v položaju, ko recimo sem nekaj povedal preprosto, ker sem tako razumel, ker sem tako verjel, ker zaupam v svojo pamet, v svoj duh. A to se je usulo po meni, to je grozno. Ne? In tega je veliko recimo v našem pravosodju, si upam reči. Malo je sodnikov, ki bi upali jeti kontra temu, jih je nekaj in vsaka jim čast. Ki bi vsi vpijo na gauge, on bi pa rekel ne. Ni stvar dovolj jasno utemeljena, ne na gauge. V naših medijih je podobno. Ne? Tudi ogromno je nekega pritiska, ki izhaja iz te politične korektnosti, ki je verjetno nekaj malce pododevano, ki upam, da bo zginilo skozi čas. Se pravičujem, gospod Petrič, spet smo bekin, ker smo spet pri oglasnem bloku. Daj gledalke, gledalci, pa ne zapustite še oddaje. Po oglasnem bloku se vrnemo, ko bosta naša gosta povedala vsak svojo zaključno misel, povezano z globoko državo. Dobrodošli nazaj v oddajo Faktor, pogovarjamo se o globoki državi. Cenjena gosta bi zaprosil za zaključne misli. Gospod Jan, zopet boste vi začeli. Prav, bom. Zelo kratek bom. Boj zoper globoko državo je patriotska dolžnost. In zato se morajo državljani in državljanke Slovenije zavedati, da morajo v skladu s to patriotsko dolžnostjo demokracijo jemati skrajno resno. Problem globoke države so institucije in vsaj posredno imajo na to vpliv tudi volivci. Skratka, patriotska dožnost, to je bil dober naslov članka, gospod Petrič, pa še vi? Glejte, mogoče je naša oddaja zvenela malce pesimistično, ampak bodimo optimisti in jaz sem prepričan, da če bomo verjeli v svobodo duha, v svobodo človeka, v njegovo človekovo dostojanstvo, bomo tudi to presegli. Vprašanje časa je, nekaj časa je potrebno, ampak mislim, da smo na dobri poti, da bi živeli v demokratični državi. Skratka, najlepša hvala. Patriotska dolžnost in na dobri poti smo, ne? To je bodimo optimisti, to je bil današnji 276. globoko državni faktor. Mi pa se vidimo spet jutri ob istem času in seveda ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.